Lokalne volitve. Radio Robin. Lep pozdrav vam, drage poslušalke in poslušalci Radio Robin, kakor tudi sledilci preko socialnih omrežij, želim Ambros Arloč. Čez 3 dni bo na vrsti zadnja od številnih volilnih nedel v tem letu, tista, ki bomo v drugem krogu zbirali še približno četrtino slovenskih županov. Tako bo tudi v občini Kanal, kjer se za položaj prve občanke oziroma prvega občana poteguje ta Tina Gerbec, zdajšnja županja, in Miha Stegel, najbolj poznani, prepoznavni obraz civilne pobude danes. Oba zdaj gostimo v predzadnjem volilnem srečanju na Radio Robin. Pozdrav, dober dan obema. Lep pozdrav. Torej, v drugi krog volitev sta se zvrstila s tesnim rezultatom. Po podatkih Državne volilne komisije je gospa Gerbec zmagala v prvem krogu z 48% glasov, gospod Stegel imel 1% manj. Gospa Gerbec je kandidatka socialnih demokratov, podprlo je tudi Desus, zato pred drugim krogom volitev vodoma sprašujemo, ali za nedeljo računa na podporo še katere druge stranke. Ja, najprej prav en lep pozdrav tudi v mojem imenu, vsem občankam in vsem občanom občine Kanal ob Soči in pa seveda tudi vsem vašim poslušalcem. Mi smo podrobneje analizirali to našo volilno kampanjo in razloge za naše rezultate. Nekje smo prišli do zaključka, da se volivci dejansko niso odločili o tem, kdo jih bo 4 leta naprej vodil, ampak da je bil dejansko to neke vrste referendum proti Salonitu, obogaten in podkrepljen z različnimi dezinformacijami in neresnicami. Jaz mislim, da so rezultati mojega dela zelo vidni, ljudje v kraju jih prepoznajo, imam odličen program za naprej in v tem drugem krogu stavim predvsem na svojo delovnost in na svoj program, tako da stavim na volivce, ki so prepoznali moje delo in kar dela sem jim še v tem času lahko predstavila. Se pravi, formalne podpore še katere druge stranke ne napovedujete oziroma niste prejeli? V tem trenutku stavim samo na podporo volivk in volivcev. Enako vprašanje za vas, gospod Stegel, se pravi, je še katera lista stranka izrazila podporo za drugi krog? Tudi jaz bi se zahvalil vsem volivcem za zaupanje in oddan glas. Po prvem krogu je pravzaprav bilo očitno, da županja trenutno ni dobila podpore večinske, torej večina si želi spremembe. Jaz bom, in kot sem že kandidiral kot neodvisni kandidat s podporo volilcev, tudi v drugem krogu tako nameravam nadaljevati. Pomembna je namreč neodvisnost. Vsekakor je v bistvu moje delovanje v preteklosti bilo jasno, sem se dokazal na večjih področjih, posebej na okoljevarstvenem področju in glede z oskrbo pitne vode. Pravzaprav sem presenečen v takem hitri spremembi pozicije glede Salonita Anhovo. Moje stališče je jasno, ampak Salonita Anhovo pač podpira trenutno županjo Tino Gerbec. Kako pa komentirate izid volitev, torej prerazporeditev sedežev po občinskem svetu? Med drugim vaša lista, naj povemo poslušalcem, da je lista z vizijo, ki jo zastopa oziroma v kateri član je gospod Stegel dobila 3 mandate. Se pravi, vaša lista se je zvrstila, druga podobna lista ima ravno tako 3 glasove, ostale stranke bolj malo, stranka gospe Gerbec oziroma SD pa ima 4 glasove. Prosim za komentar. Ja, gledajte, jaz ne bom imel težave sestaviti stabilne večine. Zelo zanimivo se pa dogajajo stvari znotraj SD skupine. Tam v bistvu županja trenutno ni dobila podpore niti v lastni stranki, ni izvoljena kot svetnica. Na mesto dne je pravzaprav Risto Đurić. Tudi če bi ta nadžupan odstopil, pravzaprav ne bi bila ona v občinskem svetu, ampak ki se je vrstila šele na 3. mesto. Torej, v bistvu te zadeve kažejo na to, da je prišlo do neke velike, velike spremembe v ljudeh. Kot neodvisne liste imamo 6 glasov in menimo, da je v bistvu potrebno nadaljevati po drugačni poti kot sedaj in v bistvu trenutni rezultat razumemo, kakor pravzaprav
nezaupnico trenutni županji. To je pričakovan rezultat, če župan ni na strani prebivalcev, ampak podpira interese strani Tanho. Sem hotel postaviti vprašanje, ampak vas je izval že gospod Stegel, kar prosim, tako da je tudi komentar pa odgovor hkrati. Ja, jaz mislim, da smo ponovno priča načinu delovanja in komunikacije gospoda Miha Stegla, ki je gospod, ki nima prav nobenega programa in edini njegov program je to, da jaz stojim zdaj tukaj zraven njega in da on lahko meni blati na različne načine, z različnimi manipulacijami, malverzacijami in tako naprej. Težko je odgovarjati na vse te, na ves ta gnev, ki ga zliva, ker drugega pač nima. Ne? Jaz bi si želela od protikandidata slišati razvojni program, ne pa komentarje in komentarje in diskreditacije ljudi, ki so bili legitimno izvoljeni v občinski svet. Vsi vemo, da v kanalu ljudje kandidirajo s preferenčnimi glasovi in če nekdo kar preferenčnih glasov ni izbiral, pač ne pride v občinski svet. Jaz sem se borila za župansko mesto, nisem se borila za mesto v občinskem svetu, zagotovo pa to vse je ta, so sponovno neka njegova natovcevanja, kar kaže na to, kaj nas čaka v naslednjih 4 letih. Jaz res nično upam, da ljudje ne bojo nasedli takemu načinu komunikacije, tej diskreditaciji osebni, to se dogaja že 4 leta in to je šlo preprosto čez vse meje dobrega okusa. Smo šli čez vsake odgovore, replika ne. 30 sekund. Glejte, ne župane raje odgovori, zakaj je podpisala tajni aneks v bistvu glede vodooskrbe. Zakaj je dovolila Salonitu Anhovo črpati vodo iz Soče direktno pod Salonito Anhovo? In to za oskrbo s pitno vodo. Delovala je nezakonito v tajnosti in škodo prebivalcev. Zakaj? V roku enega leta ni popravila črpalke za 5000 evrov. Zakaj? Zato, ker je ščitila interese Salonita Anhovo. To so objektivne stvari, ki ste jih naredili v vlogi kot županja. To ni neko klevetanje, kot jih vi upravljate. A vam je to povedal eden od vaših 50 zaposlenih v podjetju, kjer ste baje lastnik? Glejte, tukaj v bistvu klelemo dokument, ki ste ga poslali Soškim elektrarnam že leta 2019, maja, ste vedeli, da v bistvu se črpa voda izpod Salonita Anhovo. Ponovno manipulirate z dopisom občine Kanal ob Soči. Enako, ocenjena škoda 5000 evrov. Ta dopis interpretirate na enak način, kot interpretirate vašo interpretacijo, da ste lastnik podjetja s 50 zaposlenimi. Pač vi ne znate brati dopisov občine in niti uradnih dokumentov AJPES-a. Tukaj pa moram tele laži, ki se vlečajo že od prejšnje oddaje Soočenja Kopra, pa prav moram nasloviti. Jaz sem ustanovitelj podjetja, sem ga vodil in ga še zmeraj vodim od začetka več kot 15 let, sem solastnik, direktor in zakonit zastopnik, vodim več kot 50 ljudi. Recimo, v zadnjem tednu smo zaposlili 2 nove osebe, iz občine imamo zaposlenih 5 oseb, v svoji karieri sem ustanovil in vodil več investicij in podjetij. In kot vsak, to zahteva od vsakega izvoljenega funkcionarja, bom seveda in to z veseljem poročal v svojih financah, ampak kompetentnim organom. Ne pa županji in njenim hoiskačem, ampak kompetentnim osebam. Županja sama pravzaprav ne vlada občinskih financ, kaj šele, da bi razumela mednarodne finančne trge. In preprosto so taka vprašanja in argumenti izključno za to, da se preusmeri pozornost od njenega katastrofalnega mandata. Gospod Stegel, pa se ste vi napisali ljudem, voljivcem, ki ste jih nagovarjal, da ste lastnik podjetja s 50 zaposlenimi, kar sploh ne drži. Vi niste lastnik podjetja s 50 zaposlenimi. Lejte, gospa, in če ne govorite vi transparentnost in zakonitost, vi povejte ime tega podjetja s 50 zaposlenimi. Povejte ime podjetja s 50 zaposlenimi, vašim voljivcem, katerim ste zaposlenili. In preprosto odgovorite raj na to, koliko evropskih sredstv ste pridobili, koliko pravzaprav ste naredili za mlade znane. Spoštovani gospod Stegel, transparentno in zakonito odgovorite vašim voljivkam in tem, ki so vam zaupali, katero je vaše ime vašega podjetja s 50 zaposlenimi. Odgovorite, se ste vi napisali vaš letak, se to nisem jaz pisal. Kdo preusmerja? To nisem jaz napisal.
odgovore od bistvenih vprašanj. Dajte odgovor, kaj ste vi naredili za to, da mladi ustvarijo. Za javno funkcijo kandidirate. Ja, in sem pač povedal in bom tudi vse poročal. Ne pa vam. Vi, ki ne razumete niti občinskih financ. Vi ste naredili letos skoraj milijon pa pol primanjkljaja. Povejte občankam in občanom. Gospod Stegel, povejte jim, kako ime podjetja, sem, ne znate odgovoriti, kako ime podjetja, Bog gospod, nam pomagajno. Vi ne znate niti ocen, koliko stane po pravilo ene črpalke. Če umirimo konje, ker ja, glede, čas gre nezgodno gre, in bi vas prosil zdaj res v kratko, 30 sekund zgolj vi, še. Mene, da me zgolj, pljubate, gospod, gospod Gerbec, prosim, če končamo, zaradi tega, ker če ne bomo prišli nikamor s to oddajo, imamo še kar nekaj vprašanj, tudi vprašanje poslušalcev, mislim, da si poslušalci in poslušalke želijo tudi slišati kaj vsebinskega, ne zgolj o osebnih financah, načinu vodenja in sposobnosti enega in drugega. Za zaključek tega prvega dela, preden gremo v, v pauzo glasbeno, bi prosil samo še na kratko, kako v primeru izvolitve za županjo bi oblikovali glede na sestavo občinskega sveta koalicijo? Ja, jaz moram povedati, kratko. Imam izkušnje z 4 leti vodenja občinskega sveta. V občinskem svetu smo delovali projektno za dobrobit ljudi in na tak način želim sestaviti tudi koalicijo. Mislim, da, da so bili izvoljeni tudi dobri ljudje, občinski svet razumni in da se bomo zlahka lahko poenotili o projektih in o tem, kar je potrebno nujno narediti za to, da se našo občino popelje naprej po poti napredka in ne po poti floskul. Enako vprašanje za vas, gospod Stegel, na kratko, kako bi sestavili koalicijo v primeru, da bi bili izvoljeni za župana? Glejte, koalicijo bo enostavno sestaviti, možnosti je več, verjetno bomo za določene stvari, ki bomo potrebali širšo koalicijo za spremembo raznih statutov in tako zastavili širše, pravzaprav se bomo začeli pa konkretno pogovarjati o tem po volitvah. Jaz se bom potrudil, da bomo delovali z argumenti na občinskih svetih in v bistvu ne bomo pravzaprav vlekli nekih starih zadev naprej. Najlepša hvala obema. S tem smo nekako zaključujemo svoj prvi sklop tega pogovora današnjega. Po, ko se, dragi poslušalci in poslušalke, sledilci na FB mrežih, ko se bomo vrnili po predahu, nadaljujemo z temami o okolju. Kalne volitve. Radio Robin. Pozdravljeni znova v predzadnjem od letošnjih predvolilnih soočenj na Radio Robin, ko gostimo kandidata za županjo oziroma župana kanala Tino Gerbec in Miho Stegla. V tem drugem delu se bomo posvetili okoljskim temam, čeprav verjamem, da so, da sta kandidata o tem v volilni kampanji že neštetokrat prezvečala te teme, pa vendar. Ravno ta teden so bili predstavljeni rezultati analize enoletnega merjenja onesnaženosti zraka na kanalskem z delci. Kandidata sta oba seznanjena z rezultati. Za javnost naj povemo, da je, če poskušamo strniti precej zapleteno razlago, da je zrak onesnažen z delci, podobno kot v vseh predalpskih in alpskih dolinah. V teh delcih pa niso samo tisti, ki škodujejo zdravju, niso samo taki, kot bi, ki prihajajo iz, ne vem, kurjene peči, kar je eden izmed pogosto prispeva k onesnaženju, ampak tudi delci, ki jih znanstveniki, ki so to raziskavo naredili, pripisujejo salonitu. Torej, najprej bi županjo aktualno prosil za komentar, kako si razlagate te rezultate in kaj ta raziskava, ki jo je naročila občina med drugim, ne, pomeni. Ja, jaz moram povedati, da sem izredno zadovoljna, da sem pred enim letom predlagala, da se izvede ta analiza kakovosti zraka v občini Kanal ob Soči. Jaz sem želela, da pridobi občina en svoj neodvisen dokument, ki bo služil kot neka osnova za pogovore z, recimo, z državo, na primer, ne, in pa tudi, da dejansko vidimo, kakšna je kakovost zraka v občini. Mi smo edina občina v Evropi, če ne v svetu, ki imamo tak dokument, ki tako podrobno razdela zrak v občini, in s tem dokumentom zdaj lahko z realnim papirjem in znanstvenimi dokazi naslavljamo bodi si državo, bodi si tudi podjetje Salonit Anhovo.
Tako da to je velika, velika prednost. Pomembno je to, da nas stroka podpira in pa predvsem to bi želela izpostaviti, da občina sama se z tega problema ne more lotiti, ampak nujno potrebuje podporo države in jaz to podporo imam. Tako da v naslednjem mandatu se bom resno lotila tega vprašanja. Potrebno je tudi narediti neko spravo med ljudmi, potrebno je začeti odpirati to temo, ampak odpreti to temo in jo tudi zaključiti z podporo stroke in s podporo države. Na tak način, da bomo lahko v naši občini začeli delati na tistih vsebinah, ki so v pristojnosti občine in da bomo skupaj peljali to občino naprej po razvojni poti. To, kar se zdaj zgodilo v teh 4 letih s podporo tukaj tudi mojega protikandidata in različnih zavajanj, je nedopustno in to nas ne bo pripeljalo nikamor, to nas bo pripeljalo samo v dodatno stagnacijo. Ta problem moramo rešiti in rešili ga bomo skupaj z ljudmi in skupaj z državo. Hvala, nekoliko krajše, če se bo dalo nadaljevanje, gospod Stegar, enako vprašanje, se pravi, kako komentirate, bodi se rezultate, kako tudi, kaj pravzaprav ta preiskava pomeni? Ja, bistveno ugotovitev te raziskave je, da aktivnosti cementarne Salonit Anhovo bistveno in negativno vplivajo na zdravje prebivalcev, da pravzaprav težka industrija ne sodi v tako bližino prebivališč, da v bistvu je potrebno absolutno nujno zmanjšati spuste emisij za nekaj krat, vsaj 10-krat, 20-krat, a ne? In v bistvu pravzaprav je to nek rezultat, na katera okoljska društva opozarjajo in nekateri prebivalci že desetletja. Med njimi smo tudi mi in sem prepričan, da pravzaprav brez ozaveščenja ljudi, poznavanja problematike in pravzaprav velikih aktivnosti, da se je spodbudilo te razne raziskave, do tega ne bi prišlo. Zakaj je pravzaprav ta študija bila pravzaprav na voljo že marca? Zakaj se, in se je o tem oksidativnem stresu že govorilo takrat? Zakaj v bistvu vodstvo občine ni prepoznalo, da more aktivnejše pristopiti k temu reševanju? Žal, ne razumem. Menim pa, da je nujno potrebno, da se zadeve nadaljujejo, da si ne tiščimo glave v pesek, ampak da povemo to, kar je res. Salonit Anhovo škodi zdravju in je nujno, da se izpusti zmanjšajo in tukaj mora se strinjati, da je potrebno tudi sodelovanje države in tukaj je jasno potrebno, da vsi prebivalci stopimo skupaj, da skupaj zahtevamo, da pride do spremembe zakonodaje. Preden županja nadaljuje, dam besedo za repliko. Veste, da raziskava ni pokazala, da bi, mislim, ni odgovarjala na vprašanje, kaj prihaja iz dimnika cementarne, marveč gre za delce iz, naj bi to šlo za delce, ki se dvigujejo, suspendirajo iz stav. Torej, ko bi rekel, nek prahten po cementarni. Glede, jaz sem rekel, aktivnosti cementarne Anhovo, ta študija in tudi dr. Griša pravzaprav ni uspel identificirati samega natančnega vira delcev. Tukaj je vprašanje, koliko je Salonit Anhovo dovolil vzeti vse odzorce. Predvsem pa je treba izpostaviti ta del študije, da te delci, ki povzročajo največji oksidativni stres, niso vir individualnih korišč in niso vir prometa. Povzročajo pa v bistvu nekak, imajo pa nekak največji vpliv na zdravje ljudi. Niso imali vzorcev salonitu? Merili so delce na strehi Dr. Griša je želel seveda bolj natančno identificirati vir. Jaz mislim, da bo se s temi raziskavami nadaljevalo. Bistveno je, da pridemo do nekih konkretnih odgovorov. Ok, izvolite repliko, gospod, če se da strnjemo. Ponovno, ponovno na pamet govorimo, ne? Govorimo z stališča srednjošolske izobrazbe v primerjavi z doktorjem znanosti, ki je eno leto se trudil delati analize. Pa prosim, brez srednostnih sodb. Poslušte, no, niti na predstavitev ni bilo gospoda Stegla, ki nima izobrazbe za te zadeve komentirati, pa že postavlja študijo pod vprašaj. Tako da sem smo pripeljali, to je tudi državni problem, dragi moje, ne? Mi imamo doktorje znanosti, izobražene ljudi, ki so se šolali na univerzah tudi v tujini, so strokovnjaki na svojem področju, potem pa pride nekdo s srednjo šolo, ki ga niti na predstavitvi ni bilo in natovcuje proti tej študiji. On, kar sem jaz iz vaših ust slišala, vi te študije sploh ne poznate, govorite ponovno na pamet,
ponovno zavajate ljudi in na tak način ne bomo prišli nikamor. Mi imamo znanstveni dokument, ki ga nima nobena občina v Evropi. Na podlagi dokumenta se bo napisal znanstveni članek v znanstveni reviji, kar pomeni, da bo še en del druge stroke to preveril in te zadeve potrdil. In vas lepo prosim, dejmo uporabiti to študijo za to, da začnemo na podlagi znanstvenih dokazov reševati naše težave skupaj z državo. Ne pa zavajati s populizmom ljudi brez nobenega znanja. Prosim se za repliko. Glejte, jaz se spodbijam same študije, niti ne očitam doktor Griši. Jaz sem hotel izpostaviti to, da je treba zadeve nadaljevati. Ta študija jasno kaže, da so se najdli delci, ki pravzaprav povzročajo bistven največji del oksidativnega stresa, ki niso vir individualnih korišč, ki niso vir prometa. To je nekaj, kar mi ves čas poslušamo in smo poslušali. Jaz se absolutno strinjam, da moramo raziskavami nadaljevati. Tukaj pa v bistvu se ves čas poskuša diskreditirati civilno družbo, se napada novinarje, razne obsodbe so bile na to temo in v bistvu nad takšnim odnosom pravzaprav ne bomo povečali zaupanja, kar mi potrebujemo, da se pač pravzaprav odgovorno ravna. Ta študija je bila v bistvu poslana poročilo že marca, svetniki so to dobili. Vprašanje je, zakaj pa je bilo v bistvu zdaj samo 5 dni pred volitvo potrebno zadevo predstaviti. Dobili smo vabila čez vikend, nismo uspeli postaviti se primerno pripraviti na zadevo. Jaz sem vesel, da je do te predstavitve prišlo in hočemo čemer spodbijati dr. Griše ali kredibilnosti njegove raziskave, ampak se ne moram iti mimo tega, da je bila zadeva politično motivirana, saj časovni termin. In tukaj v bistvu take resne zadeve se ne smejo uporabljati za take namene. Mi moramo pravzaprav skupaj stopati in jasno nastopati na volitvah, da pokažemo državi, da zahtevamo, da se zadeve rešijo in izboljšajo za naše okolje, za naše otroke. Še eno kratko repliko, res kratko. Brez argumentov vas na državi nihče ne bo poslušal. Jaz imam odprta vrata na državo, kar sem pokazala v tem tednu. Zdaj bom vseeno povedala, kako je bilo s to raziskavo, ne, ker ponovno se postavlja vedno vsako stvar pod dvom s političnimi nameni. Ta raziskava je bila res predstavljena vsem članom občinskega sveta marca meseca. Raziskava ni dala točnega odgovora, kateremu viru kaj pripada, ampak je bila tam neka domneva in mi smo rekli, z domnevo ne bomo šli na dan, zato smo naročili dodatne analize. In dodatne analize so točno določile, kateremu viru kaj pripada. In so potrdile tudi prisotnost cementarne, zdaj so potrdile, kar pa prej ni bilo to 100%. Zdaj pa imamo dokument in s tem dokumentom moramo odgovorno operirati. Zakaj je bil dokument zdaj predstavljen? Jaz sem tudi marsikaj tvegala, da sem ta dokument predstavila. Pač verjamem, da ni v njem, kar ste vi želeli slišati, ne? So pa tudi drugi problemi, v tem dokumentu. Zadeva je bila tvegana, ampak sama predstavitev. Zakaj je bila ta raziskava tvegana? Zato, ker sem jaz obljubila mojim volivcem, občankam in občanom, da jim bom v tem mandatu predstavila s to študijo in jaz sem mojo obljubo do mojih volivcev, do mojih ljudi, katerim sem govorila, da jim bom študijo predstavila, tudi predstavila. Držala sem obljubo do mojih volivcev in do naših občanov. In jaz res upam in do občanov, sem povedala. In jaz res upam, da bojo ljudje prepoznali in ločili zrno od plevela. Da bojo ločili argumente od natolcevanja, dvoma in sejanja nezaupanja, kar počnete vi že ves čas. In kot sem rekla, če nimate mene tu, nimate da me blatite, nimate nobenega programa. Če poskušamo brez replik... V celi zloženki je bil dolg program. Če poskušamo še dodatno vprašanje, bilo jih je kar nekaj še na to temo, ampak se je tudi tokrat debata kar raznela. Zgolj še eno stvar, predem bomo potem ponovno morali iti v odmor, ker nas čas zelo priganja. Gospod Stegel, v vašem programu, programskih smernicah, kakorkoli javno objavljenih, ste navedli, da se boste zavzemali za, oziroma, da boste, se opravičujem, preprečili kakršnokoli povečevanje sosežiga odpadkov. Kako ste to nameravali doseči? Glede na to, da občina verjetno morda lahko opozarja, ampak prav kakšen verjetno formalnega vpliva nima.
Na kratko ponovno. Ne, seveda ima. V bistvu za povečanje sosežiga je potrebno v bistvu sprožiti določene postopke, občine se lahko v te postopke vključi, tukaj imamo presojo vpliva na okolje in v bistvu tukaj v bistvu občina lahko pridobi neodvisno mnenje, sodno izvedeško mnenje, torej v bistvu tukaj se da marsikaj storiti, če je občina proaktivna in v bistvu vsaj malo razume problem skupnih emisij. Dejstvo je, da cementarna povolumensko izpusti dosti več izpustov, tudi če ima bi imela enake mejne vrednosti, emisijske mejne vrednosti, kakor se žigalnice, bi bile te izpusti tudi petkrat večji. Za županjo pa, ker vidim sicer zmajujete z glavo, bi tudi replicirali, imam pa še dodatno vprašanje, v vaših programskih smernicah pa ni, praktično nikjer nismo zasledili, smo morda spregledali, kakšnokoli omembo skrbi za okolje v smislu nadzora, bdenja nad izpusti iz tovarne? Ma ne, jaz sem v mojem programu napisala, da podpiramo vse aktivnosti, vse ukrepe, ki pomenijo izboljšanje stanja okolja in pa vse ukrepe, ki vodijo v smeri zelenega prehoda. Tako da to sem jaz napisala, se pa in tudi tega se bom držala, kar že počnem. Ne? Jaz sem edina županja, ki si je upala naročiti in investirati 110 tisoč evrov v to, da imamo danes en dokument, o katerem se lahko pogovarjamo. In ta dokument je osnova, na podlagi katerega lahko stopimo do države skupaj s stroko in določene stvari zahtevamo. Se pa strinjam, da je pa zdaj, da ni noben moment zdaj, da bi se pogovarjali o kakšnem povečanju sežiga, sosežiga in dodatnem obremenjevanju okolja. Seveda to absolutno ne, a ne? Tako da zadeve je pač potrebno začeti reševati. Zašli smo v neko slepo ulico, ki nas bo pahnila v nazadovanje, če ne bomo znali na volitvah zbrati primernega kandidata, ki je v stanju peljati občino po smeri razvoja in napredka. In to sem tu edini primeren kandidat za to jaz, ker sem se že dokazala in ker imam program, ker imam stroko za sabo in ker imam podporo države. Še eno kratko repliko. Glejte, če se civilna družba ne bi pred leti tako angažirala, tudi teh raziskav verjetno ne bi bilo. In v bistvu marsikateri ljudje, ki se desetletja s tem ukvarjajo, ki jih županja konsistentno označuje za lažnivce in podobno, brez njih se pravzaprav niti ne bi prišlo do takšnega zavedanja. In v bistvu to, da se ne spoštuje vseh občanov, to je v bistvu odraz odnosa, ki trenutno vlada v naši občini. Samo replika, lejte, zelo kratko. Spoštovani gospod Stegel, jaz sem bila pred tem 4 leta občinska svetnica in sem točno videla, v čem je problem. Predlog, da bomo delali dodatne meritve, je bil moj v letu 2019, ko vaše civilne družbe in vas v kanalu sploh nihče ni poznal. Okay. Tako da to je bila moja ideja z željo, da rešimo zadeve. Ne nazadnje si preberte moj volilni program izpred 4 let, kjer sem to zapisala in kjer sem to držala. Jaz sem v svoj program napisala 4 leta nazaj, da je potrebno tudi od teh subjektov zahtevati več. In jaz sem dosegla, da smo dobili obnovljeno vodarno moči, ki bi jo mogla sicer plačati sama občina iz svojega žepa. Tako da jaz sem moje predvolivne obljube držala tako z vidika izvedbe meritev, kot z vidika dodatnih sredstev. Pa županja, mora vas prekiniti tudi gospod Stegel. Ne, tole pač moram. Glejte, vodarno močilo je 600 ljudi izplicitno reklo, da si ne želi, da želijo navezavo na Mrzlek. Pravzaprav, ker je bila županja že svetnica v prejšnjem mandatu, bi jasno mogla vedeti, da pravzaprav občina nima dovoljenja za črpanje vode izpod Srnjita Anhovo. In v bistvu take zadeve pač odrašajo vaš odnos do prebivalcev. Ena nista mantra, lejte, to je brez veze, kar zdaj ta gospod govori, ker druge vsebin pač nima. Ne samo to govori. Hvala obema, verjamem, ta tema bi nadaljevali še lahko ure in ure, ampak na te točki moramo res še zadnjice ustaviti in v eter prepustiti glasbo. Spoštovani pred sprejemniki, ki nas spremljate kjerkoli že, ko se vrnemo, bo govora o vizijah. Kalne volitve. Radio Robin. Še v tretje pozdravljeni vsi, ki ta trenutek spremljate Radio Robin. Pozdravljeni v pogovoru o županovanju v občini Kanal za naslednji mandat. Z menoj sta Tina Gerbec in Miha Stegel. V zadnjem delu oddaje, kar nam je še preostalo časa, se bomo posvetili vprašanjem, prvenstveno vprašanjem, ki so jih naši poslušalci, naši gledalci preko socialnih omrežij namenili kandidatom. Tako da, ker smo do zdaj videli, da je debata lahko zelo razneta, bomo kar začeli najprej z vprašanje. Najprej prva je za gospo
aktualno županjo, in sicer vprašanje, kako vidite občino leta 2026? Leta 2026. Ja, če 4 leta torej. Ja, jaz bi si, kar vas čas poudarjam, jaz si želim, da to občino speljemo naprej po neki razvojni poti. Začeli smo recimo že z gradnjo kanalske voznice ravno v teh časih, v tem času tega drugega kroga. Želim si zeleno, razvito, napredno občino, kjer se bojo ljudje med sabo razumeli in ne kresali na podlagi populizmu. Naslednje župan je drugo vprašanje za gospoda Stegla, in sicer občan sprašuje, če drži informacija, da ukolikor boste župan, bo pod župan tudi Ermin Hvalica, direktor občinske uprave pa Ivan Križnič. To je vprašanje, tako so postavili. To je že spet pač poskus raznih manipulacij. Pravzaprav, kot sem povedal, vse, karkoli se bomo dogovarjali po volitvah, ta informacija ne drži. Tukaj gre pravzaprav za nek namen, da bi se določen krog volilcev odvrnil od mene. Jaz poudarjam, da pravzaprav mi moramo sodelovati z zelo različnimi in v bistvu v interes, skupnem interesu nadaljevati. Občina ima veliko težav, moramo rešiti finančne luknje, moramo rešiti našo situacijo. Hvala. Ponovno še eno vprašanje. Tukaj so samo direktno odgovori na vprašanja poslušalcev oziroma gledalcev, Radio Robin. Tu bom kar prebral neposredno, ker je nekoliko daljše za gospod županjo aktualno. Poudarili ste v enem od soočen zgleda, da ste ustanovili svoj, vaš, Zavod za zeleni razvoj občine Kanal. Zakaj zavajate? Nadaljuje vprašanje, ta zavod ne more biti enakega, ne more niti enega projekta za občane speljati, če s tem ne strinja Salonit Anhovo, ker je lastništvo Salonita 50%. In če Salonit ne da soglasja, občina ne bi mogla nič. Ali se lahko občina Kanal prijavi na evropske razpise brez soglasja Salonita Anhovo? Pač zavod je ustanovljen, dva ustanovitelja ima, tako kot ste ugotavljali. Zavod popolnoma samostojno vodi projekte za občino in to so projekti, ki jih občina poda, ne, in ki jih tudi občina financira in ki jih tudi občina podpira. Seveda se lahko občina prijavi na vse projekte, kjer pač izpolnjuje pogoje, da se lahko prijavi. Pač to je pač oblika zavoda, ki je sicer tudi odprtega tipa, ne, možno mi vabimo tudi druge občine in tudi druge poslovne subjekte, da se vključijo v ta zavod, kajti statut zavoda je odprt in lahko kdorkoli ima željo vstopiti v zavod, tudi tam sodeluje. Smo pa mi popolnoma samostojni in moramo pa delovati v skladu z zakonom in pa prijavljati take projekte, kot so v naši pristojnosti. Tako da to je pač, to sledi in tudi aktivnosti, ki jih je do zdaj zavod že izvajal, so bile izključne samo za občino, recimo postavljanje teh sončnih elektraren na strehe stavb, kjer so pač oni pripravili javni razpis in nudili tehnično podporo. Tako da to, da mi ne moremo samostojno, to absolutno ne drži. Naslednje vprašanje, nekoliko bolj šaljivo bi jaz rekel to, ampak očitno nekdo ne verjame v to, da bi poznali društvo, ker sprašuje gospoda Stegla, ali lahko naštete vsaj 5 društv klubov, ki delujejo v desklah? V desklah. V desklah. Društvo azbestnih bolnikov, 5 minut, potem imamo društvo upokojencev, turistično društvo, gasilsko društvo, to je že 5, no, ampak... Gasilsko društvo v desklah? Industrijsko gasilsko društvo, oziroma... Anhovem. No, dobar. V redu, 5 jih je. Našteli ste jih, izpolnili. Pa ostanimo še pri vas, zdaj pa se gre za še sklop vprašanj, ostalo k sreči nekaj časa okrog vaših predvolilnih načrtov in obljub, ki ste jih dali. Med drugim ste napovedali, da nameravate če bili izvoljeni, začeti graditi dom upokojencev in varovano stanovanja v Kanalu. Najprej nas zanima, če se vam ne zdi, glede na to, da se namerava odpreti prav kmalu, zdaj končno, en velik kompleks v Šempetru, ali je sploh smiselno govoriti o domu upokojencev predvsem tudi na Kanalskem? In druga stvar, kanal, v Kanalu kje? Ker poskusi v preteklosti so že bili, pa niso se ravno išli, prosim. Ja, glejte, v bistvu si naši starejši občani zaslužijo, da v bistvu starost preživijo v lokalnem okolju s svojimi prijatelji, če po možnosti v bližini svojih vnukov.
Lokacija pravzaprav ni natančno določena, v bistvu je bila neka ideja, ki v bistvu pač je treba seveda pač videti, če ima najširšo podporo. Vsekakor sem mnenja in sem zapisal program, da bomo začeli z deli v tem mandatu. Je pa v bistvu, zakaj je ravno prejšnji poskus padel, je v bistvu bil v odnosu med občino in lastnikom zemljišča, ki bi bilo potrebno ga pridobiti. In tukaj jaz mislim, da je bistveno ta del, da se pravzaprav naprej pogovarja. Jaz sem se z župnikom ga povprašal, načeloma je bil odprt, da se pogovori nadaljujejo in to je pač dober znak, da bi se lahko zadevo speljalo. Je to po koncu smislen torej? Mislim, glede na število... Občina mora v vsakem primeru financirati in oskrbo in mora poskrbeti za svoje ljudi. Jaz mislim, da je to edino pravilno, da se to naredi v našem okolju. To pomenijo tudi dodatna delovna mesta v občini. Mi že zdaj imamo tukaj v bistvu oskrbo za starejše občanov skosili. Lahko bi rešili istočasno tudi težave z kuhnjo v osnovni šoli kanal, z prostorov v jedilnici, pravzaprav bi z nekim projektom lahko rešili več težav hkrati. In to je bistveno, da znamo učinkovito reševati naše težave. Verjame, da bi replicirali tukaj, ampak imamo tudi za vas eno obljubo in sicer obljubili ste oziroma napovedujete, da boste v sklopu obnove desklanskega nekdanjega samskega doma v Desklah zagotovili tudi varovana stanovanja. Pa sprašujemo zdaj, ali je koliko ne bi teh stanovanj bilo, ker je to vendarle nek zasebni projekt, ki najbolj ni usmerjen ravno v neko socialo. Ali ste razmišljali tudi o socialnih stanovanjih in kaj bo z vprašanjem garaž teh ljudi, ki je v blizini stanujoči, ki imajo garaže za doma, ki ne bi se podrli. Sicer so last so Salonita, ampak nekako ne bi bile na lepe oči pred leti dane v uporabo tem ljudi, prosim. Ja, ta projekt obnove samskega doma pač vodi zasebni investitor, ne, in tudi zemljišča so v lasti zasebne druge firme, tako da v sklopu teh urejanja območja samskega doma bomo pač kot občina morali narediti tisto, kar mora občina narediti, se pravi zagotoviti občanom ustrezna parkirišča, ustrezna parkirna mesta, pri tem pa ohraniti neke zelene površine, tudi za kraj Desklja, ne? Tako da to je pač naloga občine v tem sklopu. Se pa v pogovorih, ki jih imamo s temi zasebnimi investitorji, dogovarjamo tudi o tem, da bi se tam, oziroma tudi o tem, da se bojo tam ob obnovi samskega doma uredila socialna stanovanja, varovana stanovanja, mislim, da jih je enih 10 in to bi bila ena lepa zaokrožena celota tudi z našo hišo dobre volje, kajti poleg tega samskega doma je hiša dobre volje, tam se že izvaja program za starejše in ti ljudje, ki bi bili v teh varovanih stanovanjih, bi tam čez cesto lahko imeli neke programe, neke vsebine in konc koncu tudi lahko kosila ali karkoli. Tako da te zadeve se spoklapajo ena z drugo, je pa potrebno tu sodelovati z investitorjem in občina zagovarjati pač svoj interes v tem delu. Ne? Tako da jaz tu vidim eno veliko priložnost. Hvala lepa obema. Čas nas tako priganja, da se sam nisem predstavljal, da bo tako hitro šlo mimo. Bil mi še veliko je bilo pripravljenih vprašanj, žal nam ga res manjka. Zato naj za nekako ob zaključku naredimo nekoliko bolj sproščeno, namreč pa bomo dali prednost damam. V smislu sobota in nedelja boste vendarle dan volilnega molka, pa nas zanima zgolj, ali boste imeli kaj bo sproščen ta dan, seveda do nedelje zvečer, kako tudi drugi dan, ponedeljek, za vas ne glede na to, ali boste izvoljeni ali ne, verjetno še zmeri na občini, ne? Pa nas zanima, ali bo delovni dan ali bo eventualno prost, morda tudi glede na rezultat, prosim. Ja, zagotovo si bom v soboto vzela malo časa zase, imam tudi doma kar puhno stvari za postoriti, kaj ti delo doma čaka, ne, ker sem v volilni kampanji. Potem pa v nedeljo bomo pričakali v nekem ožjem krogu podpornikov, vse skupaj, ne, zvečer. V ponedeljek pa bom videla, kaj bo na občini za postoriti. Verjetno bom šla tudi v ponedeljek pogledati, sigurno v vsakem primeru, ne, na delovno mesto in postoriti zadeve, ki me čakajo. Se pravi, kakšne pauze ali pa trenutno še ne bo, ne glede na to? Ne glede na izid. Jaz mislim, da ne še tako hitro, potem pa, ko se bodo stvari malo stabilizirale, potem bom šla pa ne in malo daljši dopust, rada potujem, tako da bom verjetno šla kam v tujino za en teden. Gospod Stegel, za vas je vikend, bo tudi umirjen ali... Jaz se bom lahko posvetil svojim 3 otrokom,
V bistvu se bom z njimi pripravljal na kakšna tekmovanja. Jaz mislim, da si Martin želi malo sestavljanja Lego kock, tako za vsazga bo nekaj. Mislim, da bomo prav lepo uživali, mogoče bomo pa skočili še na kakšen družinski izlet. V primeru izvolitve oziroma neizvolitve, ponedeljek, kaj, normalno, običajno naprej v svojo službo ali kako? Ja, pravzaprav mislim, da bo veliko zanimivega dela se priprava na prevzem mandata. Tukaj bo treba pravzaprav verjetno zelo hitro stopiti v pogajanje koalicijska, nekako začrtati jasne skupne točke. Ne glede na izid je pa tako, da pravzaprav kot župan moraš biti znati delati tudi pod pritiskom, tako da pravzaprav na začetku ne bo nekega oddiha bolj v okviru novoletnih počitnic. Tako, najlepša hvala obema še enkrat. Seveda obema v srečo, srečo zaželimo za nedeljo. Torej, dragi poslušalci in poslušalke Radio Robin, ostali, ki nas spremljate preko socialnih omrežij, to je bilo predzadnje predvolilno soočenje na našem radiju, ko smo, kot rečeno, gostili kandidate za županski stolček v Kanalu. V nedeljo bo jasno, predvidevati je tesna tekma, jasno pa bo, kdo bo seveda naslednje 4 leta vodil to občino. Jutri ob tej uri na tem mestu še zadnje soočanje. Kolegica Vanja Trkman bo gostila kandidata za vodenje občine Brda. Nagrada za 1 000 000 cekinov. 3-krat lahko ugibate, kdo bo eden izmed njiju. Hvala lepa, da ste bili z nami in nasvidenje. Hvala. Lokalne volitve. Radio.